Kako komentirate Jazbinškov predlog za izstop MOL-a iz družbe Bežigradskega športnega parka? A resno ali za hec? Ba, jaz tudi vrem na hec. Kaj hoče? Resen odgovor. Vaš komentar. Ja, kot Jazbinškov predlog, ne? V treh letih, kar sedimo skupi, jaz še enkrat nisem slišal, da je Jazbinšek s čim soglašal. In če bi bil on za, ne, bi bilo to nekaj neverjetnega. Je pa to živo sprenevedanje, da je gospod Jazbinšek in tisti, ki so bili kar nekaj let v mestnem svetu, mislim, da on ima kar dolg mandat, so mirno gledali propadanje tega Plečnikovega stadiona leta in leta, zdaj mislim, da že teče, kar je za pred tretji mandat, tretji župan je že not. Da so v prejšnjih mandatih nažigali, ne, obe županje, ne, zakaj ne obnujo tega stadiona, zdaj pa mirno reče, puste, čim mi ne podaljšamo roka, pogodba razpade, mi dobijo našo zemljo, mi imamo v stadionu zelo malo, ostalo ima OKS pa GSA, ker je kupil 10T-ja, pa čakimo naslednjih 20 let, da bomo lahko spet nažigali. Jaz pravim, da je škodljiv za mesto, gospod Jazbinšek, s svojimi izjavami. Ne. In zelo zanimivo je to, ne, da zdaj on ne to propade, samo da bo dokazal. Njegove utemeljitve, da OKS zgubi od 50% v stadionu na 13%, ne, te matematike jaz ne poznam, ne, to je samo njegova matematika. Pak, najbolj sramotno njega je počeli, ko zaslužni meščanki, ki stara 90 let, reče ne počaka 2 let, da bo dobila oskrbljeno stanovanje. Mislim, malo je šel čez miro okusa, ne, pak, ima pač pravico, da govori, ne, in svojim govorinjem pa svojim predlogi največ poje sam sebi. Tako da jaz